Še en krasen izlet je za mano. Pripeljal sem se iz Izole po Parencani od Kopra do Dekanov, nato sem se uspel čez Črni Kal. Pri Kozini sem se oblekel, ker je bilo na Krasu hladno in anoraka nisem slekel vse do doma. V Divači sem naredil en manjši ovink še čez Lipico in se nato čez Sežano po glavni cesti vrnil domov. Dobro jutro, zapuščam Izolo, nedelja 18. oktober. Zdaj ob 10:30 je bilo 14 stopinj, jaz pa sem se odpravil domov v Novo Gorico. Naredilo se je tako lepo sončno vreme, da sem jaz krenil na pot kar v kratkih rokavih. Zdaj sem na Parencani, ven iz Kopra, smer Bertoki, Dekani. Ja, 14 dni sva bila z ženo na dopustu v Izoli, od tega so bili 4 deževni dnevi, ostalo je bilo krasno, lepo vreme. Temperature nekje med 8 in 17 stopinj. Večino kolesarjenj sem opravil v dolgih rokavih, ker je bilo tudi oblačno. Če odštejem prihod iz Gorice v Izolo in odhod nazaj, sem po Istri prekolesaril dobrih 600 km, vsekakor lepa pokrajina. Edino stvar, ki sem jo pogrešal, so te vodne pipe po vaseh in ob cesti. Ja, tega odcepa naprej nekako bom štel, da se začne vzpon čez Črni Kal. Zelo lep vzpon, še posebej v takem vremenu. Tako vzpona je konc, sem na Krasu, prevozil sem ga s hitrostmi tam med 12 in 17 na uro. Na števcu mi kaže 26 km, se pravi, da je vzpon dolg 7,5 km. Če računam, da sem se uspel za približno 350 metrov, bi lahko rekel, da je to nekje med 4 in 5% klanc. Zdaj je malo več sence, malo piha na Krasu, tako da sem dal anorak gor. Par izkušenj glede kamere, DJI Osmo Action. Cena je tam okrog 380 evrov, so pa imeli 34% popust, tako da sem jo dobil za 250. Kamera ima v redu stabilizacijo, leča je nastavljena tako, da kar je bližje od 30 cm je zamegljeno, od 30 cm naprej do neskončnosti je pa ostra. Če ugasne, narabi približno 5 sekund, da se odzove, ko stisneš gumb za direktno snemanje. V glavnem za ta denar v primerjavi z GoPro mislim, da je kar primerna odločitev. Tako jaz delam take kratke posnetke, nekaj sekundne. Na 5-6 urnem kolesarskem izletu sem skupaj naredil približno 180 posnetkov. Skupaj je to zneslo za kakšnih 45 minut gradiva. Prišel sem pa domov tam z okrog 10 do 20% baterije. Tako da za moje potrebe ta kamera odigra čudovito vlogo. Veste kaj, grem čez Lipico. Moji posnetki so v kvaliteti HD, se pravi 1080 pik, 60 sličic na sekundo, približno 20 giga robe po enem takem izletu. Tako da bi bila 32 giga kartica dovolj za daljše posnetke oziroma v boljši kvaliteti, 2K ali pa 4K, potem pa obvezno večja SD kartica.
Temu lahko rečemo res lepa jesen. Ki od zadaj proti Ajdovskem terenu je kar precej črno. Tle v mojo smer proti Novi Gorici je pa zaenkrat videti vse jasno. Lep kolesarski dopust sem imel, presenetili so me istrski klanci, zelo strmi, bližina morja. V glavnem zelo lepo. Fuji se je obnesel super, glede na to, da je čist nov. Jutri ga peljem na prvi servis. Se pozna, da že rožlja menjalnik, v določene prestave niti ne morem več dati, tako da mi ga poštimajo in namažejo. Pol pa mislim, da bo delal kot švicarska ura. Tako, pa sem v Novi Gorici. Vse skupaj bo to 101 km, vozil sem se 4 ure in 15 minut. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.